qua vicino. To je bil pa Maiden. Ja. Ampak moraš vsega, veš kaj, tišino moraš imeti. Čisto ob robu ga pel, Toš. Zdaj pa gremo pa še eno. Ne, se bo kar desno, kar dol bel. Ne, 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 ne. Pegli, pegli, da ne boš curu. Se bo, se bo, lega, se bo. Bolj desno ga pel. Ja, gre, gre, gre. Kaj se ti greš? Sej še leti. Ni ga več. A zdaj pristavljaj. Ja, slišal se. A kako? Ja, nekaj.